Za razbijanje šip 600 milijonov, za ljubljene rebar 600 milijonov. Zašto ga nisam ja? Za ljubljene rebar 600 milijonov. Kako pa pozvali šta? 300 milijona. 300 milijona. 300 milijona. Kako pa ga geoba komadivilno? Geoba komadivilno rezinarov? 3 nove. 3 milijona. 3 milijarda. Rebar smo nikomu nismo turli, to še lahko. Ne, ne. To je 600 milijonov kraj. Ko se nam postavili rampo, da morajo baje carino plačati. Zdaj pa je gužva. Na zdravje! Na zdravje, Marja! Štiri ničle, da bi pa oni tudi radi zbrisali štiri. Ker je previsoka cena za carino.
Ne morijo se nikak zmeniti. So pa zdaj vse naši avto. Skozi dol kolona, sploh ni konca. Promet pa je speljan po obvozu, ker ne morijo tu mimo. Ja, ja, kako žem te pravo, pa tu je samo tri. Dajmo, sota, kaj se mi dajta pa farte, 30, mi dojna štita. Ne, zavamo nekaj. Gremo, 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 gremo. To ti pubec, da ne bolo, da ne bolo, da to ne ga pa finiš. Ja, pa hvala dobro. O, to pa je lepo. Za deviza, za ne vidiš. Mislim, da se morate eno darilo prinesti. Tu nastavi rušiti. Neka, samo mi smo u Jugoslaviji. Mi smo u Jugoslaviji, ja sam tu gledala. Sada šipe moja najveći nara. Da šipice, bo! Točno vas, ja sam neveste, bro se lepo. Ja, toma je tu. Mata, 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 tu je sve pravac. Tu je presegljeno, toto normu, pa ne gući ta nurija. Če se vija sprost, onda to na peneza. Ja, to ne premole. Dobar je. To se prove, dobro še to su biti. To se prove, dobro še to su biti. To se prove, dobro še to su biti. Morel. Pablo se že zvili. Ja sem se končno zgleda zmenila. Evo, prosto je. Pravi, da se še lahko premisli. Če se tem nisi pojemo, bo posadamo vse. Dobro pripravite na življenje. Pred življenjskimi težavami jih ne smete obvarovati, pač pa jih naučite, da jih bodo znali premagati.
Otroke vzgajata napredne člane naše skupnosti. Vzgajata jih tako, da bodo znali srečno in uspešno živeti. Če vaju bodo otroci imeli radi in vaju bodo spoštovali, bo to največje plačilo, ki ga lahko pričakujete kot starša. Še enkrat vama želim vso srečo v življenju, miren in topel dom. Današnji dan pa naj vama pomeni začetek srečne skupne prihodnosti. Še enkrat iskrene čestitke, tudi vam iskrene čestitke. Vsem svatom pa želim srečno, zdravo, zadovoljno novo leto in pa čim lepše obojno praznovanje poroke in novega leta. Srečno. Priča mi pa prosim, da prijete pisanje s podpisom. Gospod Bog, naj dobrotljivo potrdite vajno privolitev, ki ste izrazila pišu cirkve, naj vama dopolni svoj blagoslov. Kar je Bog združil, tega naj človek ne loči. Prosim, da usliši nas. Slavo slovi in v zakon z otrokom. Prosim, da usliši nas. Dignaj
Daj nas topli Bog svojom milostjo. Prosimo da sviši nas. Pošiljaj im atolažbo i pomožba stiska i težava. Prosimo da sviši nas. Daj da posta pričevalca tvoje neskončne ljubisti. Prosimo da sviši nas. Prosimo te tudi za Janka. Prosimo da sviši nas. Bogu najčast i šakako, tako čuj. Ulike sveta, usmice nas, jazne Božje, kjojne žene sveta, ali poročila lepe stvari. Zdaj sem rekel, zdaj sem pa obližal cerkvi, pa vidite ga čuditi. Nedelja naj bo dan počitka, kot gospodu vdati. In pač skušaj biti dobro. Vsi, ki te bodo tam na vidimo videli, že boš. Zdaj ti kaj, kako pri, kako pridna, bojka je to. Gremo po več. A te pridne, to hitro opazno. Marija soči Yeah.
cerkvi. Teta, skači, da te ne bo zeblo. Stale pa zebe. Kero. Sta rešita na nič več ne zebe. Odtudaj dojpa.
tri. Še tri. Četrti. Še dva. Šesti. Malo tišine! Malo tišine! Naši plesavci boj plesali prok stolov kjeri po perbi, bo zelo lepa nagrada. Pogledajte si igru dobro, ker potem so pa ženske na vrsti. Zdaj, da so potem na vrsti ženske, zdaj so pa moški. Začeli plesati, tako v stolu morajo plesati. Moški, kdo pa izpadne, pa mora kozarec vina. Kdo izpadne, mora spiti kozarec vina. Lepa igrati se morajo vsi. Thank you.
še trije. Thank you.
spila sad koliko zarca, ti već smeta. Sada lepo sad zaplesala, oči. Mata pa jedno lepo nagradu, 3 dnevno putovanje krog te dvorane.